Začetek kulturnega programa, v katerem nam bo avtor in igralec Miha Firšt zaigral gledališko predstavo komedije o artu, vabimo k slavnostnemu nagovoru gospoda Matjaža Brojna. Po predstavi pa vas prijazno vabimo na druženje v avli. Spoštovani prijatelji, dragi Francozi. Pogovarjam te, Slovenca, za vse čase, ki s svojim življenjem, delom in pesniškim izročilom požarjaš moj in naš slovenski svet. 150 let sva živeča vsak sebi, položena v čas, pa vendar te prosim, da mi dovoliš ta osebni stik. Nisem ne prvi, ne zadnji, ki želi na takve neposreden način spregovoriti z njim, torej s tabo, ki mu izjemnost in karizmatičnost za vse čase priznavajo vsi. Podoben si bil France Sokratu, preprost, navaden, domač, vsem drugačen od drugih. Bil si nesprejeta, neugledna, skoraj nelepa posoda najvišjih, najlepših misli, resnic in narodovih želja. Nadzemski v svoji zemski ponižnosti in poniženosti. Bil si ti, France, na nek način domžalec. Našim ljudem se je tako rekel takrat, ko si leta 1834 prihajal ali vsaj nekajkrat prišel na Goričico k stricu Francu, k Saborju Prešernu, župniku na našem hribcu na obisk. Na prijaznem, pravnem kraju Griček vidi se zelen, je kraljici v večnem raju že od nekdaj posvečen. Sem dohaja množca verna molit njega v sveti hram, ki dobrot je dal neizmernih na Marije prošne nam. Tvoje besedilo. Bilo je nekoč, nekdaj pred stoletji in več, morda idilično, časi so bili taki, a vendar ni bilo. Čas, ki ga zdaj živimo, nam podaljšuje, ohranja nekdanjo sprtost mlado in staroslovencev, klerikalcev in liberalcev poznaje, zdaj pa se pretaplja v pravo sovraštvo vaših in naših. Nič ne pomaga, zgodovine se učimo na novo, saj se iz preteklih dejanj nismo nič naučili. Napisal si, da Slovenec že mori Slovenca vrata, nekod z meči, potem s puškami, zdaj pa na socialnih omrežjih. Nič manj bratomorno. Ne pomagajo nobeni dobri sklepi, žal, nenavidezna sprava, v kateri oba akterja držita fige v žepih, ne maše za domovino, vse gre svojo pot, vse krutejšo razprtost narodiča, katerega dejstvo, da živimo na geometrijski polovici dveh ločenih polov, ne razume nihče, Evropa še najmanj. Kdo se bo še v tej Evropi ukvarjal zdaj že 80 let sovražnimi dejavniki, katerih imajo oboji, vsak po 4 delegirani v parlamentu Evropske skupnosti. Tam enako razprti delujejo in kažejo, kako je v domovini. Tu je tako, da človeka, ki je nedolžen, ko mu krivde ne dokažejo, kaznujejo s tem, da mu ne rečejo, brez dokazane krivde si, ampak počakajo in rečejo, primer je zastaral. To in druge duha naroda razjedajoče stvari uničujejo lepote dejstva, da smo Slovenci živeči v svoji osamosvojeni državi, ki jo razgrenjujejo nelepe reči. Tu v tej maternici naroda, ki si mu France duhovni oče eni prisegajo na današnje nastavke nekdanje revolucije, pa čeprav so jo zaznamovali množični poboji, po vojni, ter 600 grobišč, ki so nastalo v času, ko je bilo vojne že konec. Ne želi si, da se kosti razkopavajo in pokopavajo mrtvi, s tem pa oživlja resnica razkrajajoči človečnosti. Drugi spet v branjenju svojih zagovarjajo kolaboracijo in marginalizirajo svoje zločine, ki so se na vrhu in drugog pogoščak dogajali enako krvoločno in krvavo, ko se je blagoslavljalo molinsko orožje. Dokdaj bo trajal ta tvoj v krstu pri Savici povedan sindrom Slovenec, že mori Slovenca brata.
Izdajalci pač ne morejo in nikoli ne bodo osvoboditelji naroda, kot ne bodo osamosvojitelji tisti, ki so bili pred 30 leti proti osamosvajanju, zdaj pa jih je na zaslonih mogoče gledati sedeč v prvi vrsti množičnih osamosvojitvenih, a tudi ločenih prijeditev in proslav. Dragi France, ti si tam zgoraj, oko da gledaš svoje deželo, kot nekaj, kar ni na svetu lepšega kraja, kot je dokončno ta, kot doma raja. Pa ni več, dragi pesnik, uničili smo to lepoto, ko podoba raja gine pod bremeni gorečih postojank smeti in klečih hribov avtomobilskih pneumatik. Tone v medli vse slabšega zraka, ob vodah, kjer se ribe obračajo na hrbet, ko nas preplavljajo smeti in blato čistilnih naprav. Kakšna simbolika? Blato, ki ga nihče noče prevzeti tudi ob plačilih velikih odškodnin. Ta narod, ki nosi v srcu tvoja velika in večna izročila, ne more in noče priti do njih. Toliko različnih grenkob se je zgradilo nam, ko nihče noče več reči, ko je evidentno, da je cesar nak. Ko pravosodje gleda stran, ko velike ribe bančništva ogoljufajo narod za 5,5 milijard, narodu kratnega denarja, pravosodje z vsem velikim aparatom pa gangsterje v bankah za njihova dejanja ne procesuira. Narod, ki je pregovorno priden, ustvarjalen in mrljiv, vse prenese. Le gleda odprtih oči, kaj se dogaja, pa ne more nič. Sprijaznil se je s tem, da ni nič mogoče storiti, predvsem pa staro flauzo, da ima narod pač tako oblast, kakršno si zasluži. Dobro je le, da plačuje, saj si ti že davno zapisal, da človek toliko velja, kar plača. Kdaj je bolj veljal tvoj zapis kot danes? Vse to, kar se nam dogaja, je v zadnju ali celo središču problema povezano z denarjem. So časi pač taki, da je na denar posrednje stvari, bančne, zavarovalniške in druge institucije, pa so okolje, kjer bolj kot kjerkoli pride v transakcijah z njim, njegovim veličanstvom denarjem, do izraza požrešnost, nikoli potešena, nenasitnost, mladih pospetnežev in lakomnost. Vsi, ki so vključeni v ta divji, nebrzdani ples milijonov in milijard, tudi zdaj zelo dobro vedo, da lepe tinca daje mesto veče, da človek toliko velika plača. Si napisal in tudi videl posodci, kak pišejo darje, kak se ne plavijo zlatno bogu. Kje je bratoljubja, si videl oltarje, nisi jih. Odvzeta nam je polna upravna sposobnost svojim blagom. Nekdani slovenski podjetnosti so pristrigli krila tujci. Stare šege nadomeščajo novi prazniki, Halloween, Valentinovo in nekaj drugih z visokošolskim jezikom, ki jih malo uzakonjeno ne bo naš, se na visokošolskem študiju zelo resno obravnajo predlog, da bo naša študirajoča mladina govorila, poslušala in opravljala izpite o angleščini in morda pesniki bodo peli tudi v tem jeziku. Kljub temu, da pripadamo najlepšemu jeziku z dvojino in vsem okrasjem, ki si ga France vključil v svoj pesniški svet, tega želijo ta čas noro zaznamovati. Še s tem, da bo ženski mogoče reči gospod, torej on, moškemu pa gospa. Saj ni res, ampak je čas za žalost in za jok vseh, ki iz časovne oddaljenosti gledate in z obžalovanjem gledamo nepojmljivo, kar se z jezikom dogaja. Ta čas doživljamo na okazen. Dobili smo družbo, ki ne zna več utripati brez sofisticiranih naprav, telefonov in drugega, kar postaja gospodar našega življenja. Preplavila so nas tako imenovana socialna mrežja v zavest, da jih moramo uporabljati, če hoče sploh prav živeti, je zlezel Facebook, Instagram, Viber, YouTube, Twitter in Messengeri, pa ti še nisem naštel vseh France. Vsa ta čudesa,
ki jih ti na srečo še nisi poznal, so prinesla nesmutene možnosti vsem, tudi pod divjanim ljudem tega časa. Na omenjenih stujkami poimenovanih brežih se je sprožila strašna produkcija žaljiv, primitivnosti poniževan, sramoten, omalovaževan. Videti je, da se nekateri v teh sramotnih rabotah prav skušajo, kdo bo bolj žaljiv, nizkoten in pritlehen. Ta povodem grozljivosti se je razvila širom slovenski svet. Vse to pa je dalo krila najgoršim lastnostim ljudi, ki ne trpijo ob sebi. So ljudi, ki so dobri, pravični in sočutni. Prišli smo tja, odkoder je mogoče zlesti samo še na vzgor. Tako je videti nedosežnim vzorom in idealom naroda, viziji, kakršno si ti postavljo, pa smo svetobna leta oddaljeni od nje. Na tleh leže slovenstva, stebni stari, v domačih šegah utarjene postave, ječet pod težkim jarmom silnih slave. Ostareli ječijo, še posebej, ko žiritak nosijo jarm starosti, tam po množnici v le nekaj domovih, ko jim je družba z vse višjimi cenami postala nekakšna kolektivna mačeka. Ljudem, ki so dali skozi NOB hude povojne čase, to so, zdaj kaže, ne zase, gradili nekateri krasno ugodje in udobje. Tu pred nosom so tujci za nekaj ponuživočih centov kupili najvrednejše gospodarske subjekte naše državice. Japonci, Nemci, Rusi, Ukrajinci in Kitajci, ki ponevedoma preplavljajo planet in našo Slovenijo tudi. Le tujce sreče svit se v Kranji žali, nosijo ti po koncu glave. Tako si ti napisal. Tudi danes, France, o domoljubju veliko govorimo, a ob vseh velikih besedah v šolah ne niti ene ure še, da bi otroci lahko izvedeli o velikih delih naših velikih ljudi. Zemlja slovenska, predraga mati, kdaj bo utihnil najin jok, ali kdaj bo videl stati bratov jaz, ti, čas, otrok? Z britkostjo so srce mi napolnile skeleče misli, da Slovenec svoje neljubi matere, vam upajoče, že nje rodile so prekrepeneče, da zbudil bi slovenščino celo, da bi vrnili nam se časi sreče. Pa himno imamo, najlepšo, najbolj človečno, obdarjeno s tvojimi verzi. Vsem želiš, privoščiš, namenjaš, najlepše svoje misli, obraz po vseh narodov. V veje lepi pesmi, ki bi morala biti himna Evrope. A kako bo to mater Evropo združevala, ko pa se še mi med sabo ne moremo zbrati in se dvigniti tja, kamor zaživljamo, pošiljamo druge. Ne vrak, le sosed bomo ja, si bolj poželj kot realni vizit zapisal. Mi tvojega ideala ne uresničujemo, kako naj bi ga uresničeval sosed, ki ves čas pogleduje k nam. Od dveh žlic vode tam doli, hoče eno. Tako daleč je prišel ta sosed, da nam bo jutri, če ne pa že v bližnjih desetletjih, postavilo novo mejo nekje okoli Postojne. Mi bomo pa spet peli svojo Maksimo iz Zdravnice, da ta ne bo vrat, ampak dobri mejak. Nič nam ne ostaja šibki, kot smo drugega, ko da se povežemo v strnenost, kakršno smo mogli doživeti v tistem čudovitem času pred 30 leti. V času spravljivosti med sabo, ko so nam v skupnem utripu hkrati zadrhtila srca v eni sami misli obstanka naroda, ob ovrženosti, ki nas je v strahu edina združevala. Ali moramo res doživljati resnično ali vnovično ovrženost vsega, kar naš narod v sebi nosi. Tega, da nam jemljajo dragotino, se zavemo samo, ko nam gre zares za nohte. Nič ni videti, da se tega sociološkega problema z razumevanjem lotevamo, saj ni ne volje, ne pravega hotenja, da bi dejanja obrnili v resnično akcijo od nikoder. Videti je,
da je šibek ta, ko bo mogel reči, odpuščam in prosim odpuščanja. Tu je treba pritrditi tistim, ki vedo povedati, da sta odpuščanje in sprava zelo dolgotrajen proces, ki ga morda na deklarativni ravni nekako uresničujemo v resnici, to je v srcu, pa ga mrzlo voljno podaljšujemo iz preteklih v prihodne čase. Še huje je, da postaja duhovno izročilo tem, ki prihajajo. Bojan Štip, znameniti slovenski dramatik in teoretik gledališča, je nekoč rekel, da je praznik sprave dan mrtvih ali vsi sveti. Tam, onkraj, so že vsi tisti, ki so se že spravili, ko jih nihče več razprašuje, kje in čigavi so bili. Tega dne, edinem dnem v letu, zaživimo v spravi, ki jo in situ udejanjajo tisti, ki jih tega dne obiščemo. Kako daleč smo neenotni od sreče? Neenotni smo šibki. Kljub zdravnici se še vedno najdejo tisti, ki košček za koščkom trgajo skozi stoletja našo deželo. Sto let bo oktobra, 10. oktobra, odkar so nam z goljofivim prevaranskim plebiscitom otrgali Koroško in z njo 4000 vasi. Kaj nam je v takem storiti, France? Stopiti na tvojo pot poenotenja k izvirom slovenstva v uresničenje tvoje največje želje, da bi Slovenci bili eno. To si nam več oblikah izpovedal, zapustil in izročil kot najpomembnejše sporočilo in dediščino. Najvrednejšo od vseh drevotin, koliko jih premore slovenska duhovna zavez. Da bi nebesa milost nam skazale, potajati krajina našega sinove, njih in Slovence vseh okrog rodove, z domačkimi pesmi Orfeja poslale. Da bi nam srca mel za čar dežele, med nami potolažil razprtije in spet zedinil rod slovešne cele. Vsem vam želim lep praznik.